Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Evo, počitnice so mimo, naredili smo ogromno dobrih fotografij in jaz mislim, da je čas, da spet začnemo z našimi izobraževanji fotočilnice v živo. Danes smo se z Aleksandrom odločili, da bomo govorili o 3 osnovnih parametrih v fotografiji. Tako da, Aleksandar, kaj bo danes tema? Ja, tako kot si omenil, 3 osnovni parametri oziroma iz 3 osnovnih parametrov se bomo malo bolj poglobljeno pogovarjali o globinski ostrini, kaj vse vpliva na globinsko ostrino, kaj je sploh globinska ostrina. Široki koti, ozki koti, mogoče tudi malo na koncu še kaj o samih objektivih. Tako da vsekakor pa povabljeni vsi, ki nas gledajo, prek live streama, prek Facebooka, prek Twitterja, pošljite kakšno vprašanje, malo sodelujte, da naredimo našo oddajo bolj zanimivo, Ja, interaktivno. In bolj interaktivno, tako. Ja, če mogoče začnem s temi osnovnimi parametri v fotografiji, torej imamo zaslonko, ki rečemo tudi blenda, imamo čas zaklopa oziroma čas osvetlitve in pa občutljivost svetlobnega senzorja oziroma ISO po domače. No in s prav kombinacijo teh elementov dosežemo optimalno osvetlitev in globinsko ostrino. Ja, no zdaj rekel si, da bo danes začela zaslonko uravnavamo globinsko ostrino, tako da kar daj. Ja, glej, saj veš, zaslonka je, koliko smo že prej povedali, pa kolikor na vsakem tečaju tudi omenimo, nekako pripravljena na način, kolikor je človeško oko, trudi se. V fotografiji poznamo tudi eno univerzalno lestvico, ki obstaja za zaslonke, kako se zaslonke merijo. Označena je z malo črko F. Pera boš pokazal. In pa z številkami, ki se začnejo nekje pri 1 oziroma 1.0, pa tja vse do 32. Pa tudi več. Pa tudi več, tako odvisno od objektiva. Kaj pomenijo te številke? Manjša je številka, poleg črke F, večja je luknja na objektivu, na tej zaslonki. Evo, to je, vidite slike, to se pravi, ta prva je, sicer mi imamo označeno 1.4, ampak to je najbolj odprta zaslonka, kjer prepušča največ svetlobe na senzor. To je tako, kot če bi zvečer gledali, pa imamo oko odprto, kolikor se da, in spustimo noter vso možno svetlobo, globinsko ostrine pa nimamo ne vem kakšne. Tako. Ta zadnja, kot smo prej omenili, zdaj mi imamo sicer na sliki F16, imamo tudi F32, to so najbolj zaprte zaslonke. Čist tako, to, kar se zgodi z našim očesom, ko stopimo na zelo močno svetlobo. Ja, poletke je sonce, takole gledamo, ko mi gledamo, ampak vidimo pa daleč. Tako. Tako si po moje najlažje zapomnimo, kaj je to zaslonka. Tako, in zaslonko tudi najlažje nekako uravnavamo tudi globinsko ostrino. Ja, ponavadi na vseh tečajih razlagajo, da pač zaslonka uravnava globinsko ostrino, no večkrat kasneje bomo videli, da to je samo delno res, da tudi druge stvari vplivajo na globinsko ostrino. No, ampak kaj pa sploh je globinska ostrina? Ja, globinska ostrina v bistvu določa neko področje okoli izbrane izostritvene točke, se pravi nekaj centimetrov, metrov pred nekim izostrenim objektivom in za njim je ostrina, vse ostalo je zamegljeno. Tako kot recimo, če bi dali fotoaparat, imamo recimo točko ostrenja tukaj, če gledamo s kamero, se pravi, globinska ostrina je, kolikšen del od te značke prej in od zadaj je ostro, kar je izven tega je neostro. Je neostro, se pravi, globinska ostrina nekaj centimetrov. In kaj pa vse vpliva na to globinsko ostrino? Ja, kot smo že prej omenili, na globinsko ostrino vpliva velikost zaslonke, dolžina nekega objektiva, ki ga imamo na naši kameri in pa predvsem razdalja med samo kamero in objektom, fotografiranim objektom. Ja, mogoče se to tako malo učeno sliši, ampak dejansko to so res neke osnove, ki si jih na nek način moramo zapomniti, moramo jih vedeti, brez tega ne gre, se postrinjati, da je to neka taka, mogoče mečka bolj suhoparna
suhoparna teorija. Torej, manjša odprtina, večja globinska ostrina. Ja, večja odprtina, manjša globinska ostrina. Tako, glih obratno, kot bi si nekdo mislil. Tako. No, naslednja stvar, dolžina objektiva, v objektivi bo pol mečken kasneje več rekla. Da se bo tudi malo lažje razložili pa razumeli. Se pravi, vse te tri zadeve vplivajo na globinsko ostrino. Torej, ni dovolj, da vzamemo recimo samo zelo odprto zaslonko. Objektiv z najbolj odprto zaslonko. Tako bi načeloma imeli majhno globinsko ostrino, ampak če bomo uporabili zelo širokokoten objektiv in bomo šli precej daleč, še zmeri ta globinska ostrina ne bo toliko majhna, kot bi mogoče pričakovali. Tako. Okay. Bi si lahko pogledali na nekem slikovnem prikazu, kako to izgleda z nekimi določenimi objektivi. Milan, bi ti razložil tole 24 mm, 50, 70 s telemi objektivi. Kolikšen del te globinske ostrine v bistvu vpliva na... Ja, tlele vidimo, če imamo tri različne objektive, 24, 50 in 70 mm, na enaki razdalji od portretiranca je tole sivo območje, recimo globinska ostrina. Tako da vidimo, da tudi ne velja vedno, torej pri zelo širokih kotih je globinska ostrina oziroma od točke ostrenja pred objektom manjša kot za objektom, potem bolj, ko gremo k teleobjektivom, večja, ko je goriščnica, bolj je ta globinska ostrina pol pred objektom in pol za. No in zdaj seveda, če se vrnemo nazaj na tiste tri točke, torej če se mi recimo s 50 mm objektivom pomaknemo bližje objektu, ki ga fotografiramo, bo zaradi tega globinska ostrina večja. Če recimo gremo 70 mm bolj nazaj, bomo spet imeli večjo globinsko ostrino, recimo pri 24 mm pa stopimo precej bližje, za majhno globinsko ostrino, s tem, da seveda se treba zavedati, to mogoče kdaj drugič, da potem to vpliva tudi na popačanje objektiva in tako naprej, da ni vsem s kakšnim objektivom fotografiramo. Tako. Da pa si lažje pomagamo in mogoče lažje razumemo te zadeve, obstajajo tudi razne aplikacije, v današnjih časih dobimo tudi že za na telefone. V bistvu, Milan, govoriva o globinski ostrini, ampak dajva probati saj povedati, zakaj je pomembna ta globinska ostrina, kaj z njo sploh hočemo povedati. Ja, z globinsko ostrino ponavadi govorimo neko zgodbo, torej bo tudi mečkem kasneje na parih primerih ukazala. Torej, z globinsko ostrino želimo izpostaviti nek objekt, kadar imamo majhno globinsko ostrino, recimo, pri neki panorami, si pa seveda želimo, da je na fotografiji vse ostro. Tako da v splošnem ne drži, da je najboljša fotografija tista, na kateri je čisto vse ostro. To se pravi s tem, zdaj, da malo bolj plastično pogledava, tukaj potem dejansko nastane razlika med kompakti, in pa z kamerami z izmenljivimi objektivi. Ja, prvič pa tudi mogoče s telefoni, zdaj, ko gledamo te reklame, fotografiramo kot profesionalci. Pa senzori, pa laserji, pa ne vem kaj. Tako, zdaj, seveda pri teh napravah je največji problem v goriščni razdalji. Te objektivi imajo izredno majhne goriščne razdalje. Goriščnica je majhna, na telefonu ne moramo imeti ne vem kako velike goriščne razdalje in zaradi tega tudi eden izmed teh treh parametrov, ki smo jih prej prikazali, omenili, da vplivajo na globinsko ostrino, se to nekako ne da narediti. Je možno sicer v postprodukciji, ampak to je že druga zgodba. No, tukaj imamo en tak primer, kako izgleda... Lahko kažeš ti tole, imamo eno aplikacijo za telefon. Za pametni telefon, recimo, najdemo tudi kakšne za računalnike, klasične ali prenosne. Nekako zbrati moramo na nek način velikost našega senzorja, tudi od velikosti senzorja, seveda odvisna globinska ostrina, oziroma je to en izmed parametrov, ki vpliva. Torej zberemo tip fotoaparata, s tem smo zbrali tudi velikost senzorja.
zberemo vrednost zaslonke, zberemo razdaljo od objektiva do portretiranca, recimo, ne? Ja. In na ta način nam potem aplikacija zračuna, kakšna bo globinska ostrina. No? In večkrat nas to lahko preseneti, tako da pozivam tiste, ki se nekako odpravljajo v svet te digitalne fotografije, da mogoče parkrat probajo, da bojo videli, ne, zakaj je to pomembno, ne? Ja, ker včasih nas res preseneti, ko mislimo, se bo globinsko ostrina, ne vem, 10, 15, 20 cm, na koncu vi izkažete, da je globinska ostrina samo par centimetrov in potem seveda fotografija ni taka. To je dejansko zelo pomembno, kadar se portretira ljudi, ja. Ker dejansko vse vemo, vsi ustrimo nekje na oko, zato da bo vse ostro, ponavadi se zadeva še tako naredi, da včasno, ko hočeš zamegliti ozadje, v bistvu odpreš zaslonko, kaj se ti v takem primeru lahko zelo hitro zgodi. Imaš dejansko od očesa pa mogoče 2-3 cm za njim ostro, uho je pa že zamegljeno. Pa konica nosa tudi, ne. Potem pa v tem primeru je zelo pomembna globinska ostrina. Tako da, če boste kdaj šli recimo v kakšen fotografski studio, pa boste videli fotografa, ko bo posedel na stol, potem bo vzel po vrvico, pa z vrvico zmeril razdaljo. To ni nič kaj zelo čudenega, to se pač dogaja. Tako. Ok, če greva mogoče naprej, kako to izgleda na fotoaparatu? Točno, na fotoaparatu imamo en gumb, ki se mu reče predogled globinske ostrine. Ja, tale gumb je recimo na tem fotoaparatu klele spodaj, pa klele imamo še enega. Ja. Nekateri ga imajo tukaj pri strani, skratka od modela fotoaparata je odvisen, kje najdemo ta gumbek. In zakaj ga imamo? Zaradi tega, ker kadarkoli gledamo skozi okular in skozi objektiv, vidimo tisti motiv oziroma tisto, kar bomo fotografirali, vidimo zmeri pri najbolj odprti zaslonki, ki jo pač premore določen objektiv. Šele ko pritisnemo na sprožilec, se zaslonka prilagodi in nastane posnetek pri tisti zaslonki, na katero smo nastavili, vendar pa fotografija ni popolnoma enaka kot tista, ki smo jo videli skozi okular. Zaradi tega imamo takle gumbek za predogled globinske ostrine. To je predvsem dobro pri raznih pokrajinskih fotografijah, Ja. Tam zelo dobro to deluje. Tako da ponavadi boste opazili, ko pritisnete ta gumbek, slika postane majčkeno temnejša, ker smo pač zaslonko zaprli na tisto vrednost, ki je nastavljena. Tako da se nate čudili, zakaj ta gumb je. Bi mi da zdaj malo pogledala, če bo Pero pol pokazal tudi na tamle tiste par primerov fotografij z globinsko ostrino. Ja, to je recimo tipičen primer fotografije, kjer želimo z majhno globinsko ostrino prikazati točno določen del, ga izrezati, vse ostalo pa je nekako zamegljeno, torej pri zaslonki 2.8, pri... Kot smo prej povedali, majhna številka, tako. Velika luknja, dejansko veliko prepustnost svetlobe, s tem dejansko dobimo tudi majhno globinsko ostrino. Ja, recimo teleobjektiv, mogoče 200 mm, daljša gorišnica. Tako. In pa stopimo povsem blizu, seveda pri 200 mm je to mogoče dober meter, bliže ne gre, in lahko nastane taka fotografija z globinsko ostrino pač nekaj milimetrov. No, naslednja je taka tipična, mogoče panoramska, kjer imamo vse od tele reke v ospredju, do oblakov v ozadju in tistih dreves tam daleč, vse ostro, temu rečemo neskončna globinska ostrina. No, tako fotografijo naredimo pač z majčkeno bolj širokim kotom. Tako, ja. To se pravi, bolj zaprto zaslonko. Zapremo zaslonko, goriščna razdalja je majčkeno krajša. No, in taka fotografija je tipično, lahko naredimo tudi z nekim pametnim telefonom, lahko jo naredimo z nekim kompaktnim fotoaparatom. No, to je pa še ena mogoče res zanimiva. Tole smo danes vzeli iz našega tečaja. To je recimo fotografija, ki govori neko zgodbo. Gre za enak motiv na obeh fotografijah, vendar globinska oziroma točka ostrenja je v drugi točki. Globinska ostrina je v obeh primerih zelo majhna in pač govorimo neko zgodbo. Torej, prva
Fotografija na levi strani prikazuje v ostro značko, kjer seveda želimo povedati, da gre za nek tip avtomobila, ne? Neko znamko, ja. Neko znamko in da je to pač volan tega avtomobila. No? Druga fotografija na desni strani, ne, je pa ta značka že zameljena, ne? Smo pa fokusirali pač na ta gumb, ne, ki pa nam nekaj govori, no, da je pritisnjen, me greva se pelat. Ne? Tako, ne, so v bistvu zgodbe, ki jih govorimo z globinsko ostrino. Tako. A boš ti zdaj še kaj povedal o točki ostrenja? Ja, kaj točka ostrenja je? Ponavadi se na vseh objektivih vemo, da se izpisuje kot AF ali MF, se pravi autofokus, kjer lahko kamera sama avtomatsko izostri, in pa MF kot manual fokus, kot ročno ostrenje, kjer se sami na objektivu malo pomatramo, da izostrimo. Kadar ne gre, kadar avtomatka odpove. Kadar avtomatka odpove. Tako, kdaj pa avtomatka odpove, Milan? Največkrat v slabih svetlobnih pogojih. A ne? Slabi svetlobni pogoji, nekontrastne fotografije, ne? Torej, če bi želeli fotografirati bel list papirja, ne? Ni nekega kontrasta, na osnovi katerega bi senzor oziroma avtomatika v fotoaparatu lahko... Tukaj je zelo pomembno to povedati, ja, da dejansko, kako to ostrenje poteka na samih aparatih, ne, kako je ta software zasnovan dejansko na velikih kontrastih, a ne, takrat on zelo hitro deluje. Ja. Ne? No, ampak če ne bi šla toliko v te detajle, mogoče bi vsaj povedala, kako je s temi točkami ostrenja. Okay, točka ostrenja je v bistvu točka, kjer določamo neko ostrino na nekem subjektu. A ne? Potem vemo, da lahko ostrimo z eno ali več ostritvenimi točkami. Po defaultu so vse vklopljene, kaj pa zdaj? Ja. Kako pa vemo zdaj, kjer vzeti? Zdaj, če smo na avtomatiki, nam avtomatika sama določa. Ne? Na sami kameri imamo tudi pač nastavitev, s katero lahko sami premikamo ostritvene točke. A ne? Kjero ti ponovadi zbereš? Ja, odvisno. Sicer jaz sem zelo navajen tega, da premikam ostritvene točke. No. Jaz zelo nerad delam samo sredinsko točko. Načeloma pa sredinska točka, do polovice gumb stisnemo, ne, da izostrimo, držimo, rekompoziramo, se pravi, držimo, se premaknemo, da ujamemo pravi kader in stisnemo do konca, da se zato sem te ravno vprašal, zabeleži, ker jaz pa ravno obratno, ne, jaz pa po moje 90% fotografija, pa še kakšni več, zberem sredinsko točko, ne. Sredinska točka je le tista, ki je najbolj občutljiva. Ne. To je res. In seveda ali kolikor kdaj, ali imam nastavljen pač sprožilec do polovice, ali pa tlele od zadnji pera, če lahko kažeš, je še en takle gumbek AF on, ne. Torej, s tem gumbkom na zadnji strani kamere, je en gumbek autofokus in s tem gumbkom ta gumbek pritisnemo in gre seveda zadeva lahko tudi precej hitreje, ne? Tudi. Ker stisnemo ta gumbek, ne, in ni treba držati do polovice, ne, sploh če čakamo, kdaj se bo kaj zgodilo, ne, imamo že izostren, ne. Včasih, kadar tisti, ki uporabljajo tole, morajo dostikrat tudi tale gumbek prestaviti, ne. No, ampak kakorkoli, enostavno pritisnem do polovice, izostrim in potem kadriram. Seveda pa ne smemo naprej nazaj, ne, ampak samo levo desno v isti ravnini. Tako da, zdaj v splošno imamo tehle 9 ostritvenih točk, ne. Pero, bi ti lahko pokazal tole sličico? Tole zgleda, ja. Imamo tehle 9 ostritvenih točk, ne. Tako. Zdaj, kakšni boljši fotoaparati imajo teh točk precej več, te točke znajo med sabo si objekt podajati, ne, ampak to mogoče niti ni predmet, da bi zdaj tole ne vem kako na dolgo in široko razgrabljali, ampak skratka, autofokus je zelo komplicirana zadeva in zelo velikrat nam odnese marsikaj, brez tega bi šlo zelo težko. Ne? Dosti težje, tako ja. Ja, no, ampak zdaj dajva tole pokomentirati, ne, tole točko ostrenja. Večinoma ljudje uporabljajo one shot, no, za negibne predmete, ne, torej, to je tisto, s pol pritiskom na sprožilec, zaklenemo ostrenje, kadriramo in ko smo se odločili, da je pač to, pritisnemo sprožilec do konca in fertik. Tako.
Obstajata pa še dve variante, No, pa da je ti razložite, ki nam lahko pomagajo, a ne? Predvsem za gibajoče se predmete, a ne? Takrat, kadar smo, ne vem, fotografiramo kakšen event ali pa kakšen športni dogodek predvsem, a ne? Se pravi, da prestavimo nastavitev na fotoaparatu na iServo, in medtem, ko držimo sprožilec pritisnem do polovice, nam kamera kontinuirano ostri, a ne? In lahko vmes enostavno stiskamo sprožilec do konca in bojo fotografije več ali manj vedno ostre. A ne? Obstaja pa še ena iFocus. iFocus, ja, smešno. V bistvu tale iFocus, ne, je nekako nek samodejni preklop, ne bi software sam zaznaval, kdaj objekt stoji, pa kdaj objekt se giblje, a ne, in bi sam preklapljal iz nepremične v premične zadeve. Pravi, iz one shot v iServo. Ja, to pomeni, če jaz zdaj sedim, pa sem se odločil, da bom šel, ne? Ja, bo kamera sama prestavila v iServo, ne, ampak po vseh testih, ki so se delali do zdaj, so ugotovili, da to ni najbolj zanesljiva zadeva. Ne, vse jaz tega nimam na fotoaparatu. Dobar, lej, to je. Okay. Dobar. Večinoma imajo vsi 99% aparatov, razen tvojega. Bomo mnogo probati. Ja, tako ti imaš pokvarjenega. Ok, zdaj smo pa prišli do zadeve, do tistih objektivov, te zadnje zadeve, ki še nekako najbolj vpliva na globinsko ostrino. Ja, torej rekla sva razdalja. Ne? Razdaljo smo povedali prej na tistem lepem slikovnem diagramu. Ja, zaslonka. Zdaj bomo pa še o gorišnici. O sami gorišnici povedali, o samih objektivih. A ne? To se pravi, da objektive poznamo nekaj vrst objektivov, standardne, širokokotne, teleobjektive, zoom objektive, ribja očesa, tako imenovane fisheye, ribice in pa makroobjektive. Ja. Pa tilt shift manjka kle. Aha, točno, ja. To isti so pa za lepe ravnine. Ok, pa rečva kaj o standardnem objektivu. Klele imamo en primer čist klasičnega 50 mm objektiva. Kle gor vidimo, piše 50 mm, to je gorišnica. Autofocus, manual focus gumb za ročno in avtomatsko ostrenje. No in tukaj gor na vrh vidimo, da je to EF objektiv, kar pomeni, da je primeren tako za fotoaparate, ki imajo tipalo polnega formata, kot tudi za fotoaparate, ki nimajo tipala polnega formata. Še enkrat 50 mm, 1:1,2 pomeni, da je zaslonka, to se pravi zaslonka, je možno najbolj odpreti na 1,2. Tak objektiv je svetlobno zelo močan, tudi drag, ampak pač tisti, ki vejo, zakaj ga uporabljati, ga pač kupijo in uporabljajo. Tako izgleda standardni objektiv z samo eno gorišnico, to se pravi samo 50 mm, torej nimamo tega zooma, če želimo, se moramo ali objektu približati ali pa stopati majčkeno nazaj. No, naslednji je širokokotni objektiv, tukaj vidimo, piše EFS 10 do 22 mm, to pomeni, da gre za objektiv, ki paše samo na fotoaparate, ki nimajo tipala polnega formata. Ima dva obroča, torej enega za ostrenje ročno, drugega za zoom, torej od 10 do 22. In tlele gor vidimo, piše zaslonka gre od 1:3,5 do 4,5. To pomeni, da nima za vse goriščne razdalje nima enake vrednosti zaslonke. Torej pri 10 mm bo zaslonka 3,5, pri 22 mm pa samo še ali pa 4,5. No in zaradi tega je tak objektiv precej cenejši od tistega predhodnika. Tako. No, v odspredju imamo pa še sončno blendo, ki pa seveda nam zelo pomaga pri teh širokih kotih, da sonce nekako ne
ne posije v objektiv, ne, in pač ne dobimo tistega nezaželenega flera. Ne. No, potem pa še tale zadnji teleobjektiv. Teleobjektivi so praviloma težji, ne, ker imajo pač dolge dogoriščne razdalje, zaradi tega ima tole nogico od spodaj. Kje se začnejo, Milan? Teleobjektivi? Teleobjektivi tam zdaj praviloma nad 50 mm, ampak nekaj govorimo nad 70 mm, od 70 mm naprej se začnejo teleobjektivi, to so daljše goriščne razdalje. No, to nogico imamo zaradi tega, da pač, ko damo tak objektiv na fotoaparat, ne, potem ne dajemo fotoaparata na stojalo, stativ, ne, ampak damo pač objektiv, ne, da se pač ne poškoduje bajonet, ne, torej objektiv drži fotoaparat in ne obratno. Tako. No in tam ima potem cel kup nekih dodatnih možnosti, dva načina stabilizacije, tudi ostrenje gre za tiste krajše, to se pravi od 1,2 do 2,5 metra je pač veliko teh točk in je treba večkrat dalj časa rabi, ne? In zdaj, če vemo, da smo več kot 2,5 metra, potem pač tole pretaknemo, ne? In je objektiv zaradi tega še hitrejši. Ne? Tako izgleda pa recimo nek teleobjektiv, ne? In s takim teleobjektivom res lahko pri zaslonki 2.8, ne? Res lahko dosežemo neko takole fotografijo, kot je bilo tam od spodaj. Lahko zamenjaš slike. Je res... Hvala, Pero. Hvala, Pero. Je res takale matica, ne? Zdaj jaz upam, da se to vidi, ne? Da pač ta fotografija je narejena majčkem pod kotom in je del matice oster, del pa ne oster, ne? In potem tudi klele vmes se točno vidi, kako ta linija ostrine pač poteka. Globinska ostrina, ja. Tako. In prišla smo do konca. Kaj bomo rekli za konec? Ja, nič. V naslednji oddaji se bomo pogovarjali še o ostalih dveh parametrih, ki jih danes nismo obdelali, ki sta tudi zelo pomembna za nastanek čudovitih fotografij. To se pravi o ISO. Ja, in pa času, oziroma čas ekspozicije, kot rečemo. Tako. In pa občutljivosti. Tako da seveda vabimo vas, vsi, ki ste nas zdaj gledali, da se nam oglasite s kakšnimi vprašanji, rade volje bomo odgovoriva in spremljate tudi nov datum najine oddaje. Tako da res za konec se zahvaljujeva še Peratu, ki nam je omogočil tole in vidimo se naslednjič. Tako. Adijo. Nasvidenje.